Luka Bojanc, za tabo je prvi nastop na univerzijadi, končal si s krogi in začel in končal. Zakaj samo eno orodje? Ja, v bistvu v četrtek na treningu, en dan preden smo šli na univerzijado, se mi je zgodila pač nesreča in sem na parterju posran doskočil, tako da sem si poškodoval gleženj na uradnem treningu že tukaj v Napoliju, pa sem spet posran prstal, tako da sem v bistvu poškodbo še enkrat načel, tako da smo se pa s trenerjem odločila, da ne grem mnogo boja, ampak da grem kroge, ker so moje v bistvu najboljše orodje, tako da sem imel tudi srečo, da smo na krogih začeli in sem naredil vajet, koliko znam. Lahko bi bila sicer še malo lepša, ampak to je to, no. Kar sem videl na krogih, je konkurenca zelo močna, no. Tudi en od Armencev je dobil oceno 14.750, kar je v bistvu že finale na evropskih svetovnih prvenstvih, no. Tako da konkurenca je močna, no. Samo tole še, kakšna se ti zdi dvorana, izgleda precej lepo, zaenkrat še ni veliko ljudi, ampak kljub temu, kako pa je samo orodje, samo tekmovanje? Tako orodje kot dvorana so super, tudi klimatizirana je, tako da ni več 30 stopinj in pogoji za tekmovanje, no, so v bistvu super.